Člani ekipe do 19 let Matej Sabljak, Nejc Pirc, Luka Palčič in Nejc Henigman so bili prvi v spustu in dvobojevanju, drugi v sprintu in slalomu ter osvojili skupno zmago. To nam pomeni zelo veliko, saj je to bilo naše prvo veliko tekmovanje in tudi pač smo odšli na tekmovanje brez velikih pričakovanj. Naš cilj je bila potihoma ena medalja, ampak zaradi veliko treninga in želje se je vse skupaj prestovalo in potem je prišel ta rezultat. Stražani so se na prvenstvo v Slovaško Bratislavo odpravili še z eno ekipo do 19 let v sestavi Bor Zupančič, Andraž Pirc, Žiga Šenica in Matija Krštinc, ki je bila druga v spustu in skupno tretja. Definitivno je en poseben občutek, ko zveš, da je vse to delo bilo poplačeno s tem, da si dosegel nek dober rezultat na evropski ravni. Tri medalje so osvojili tudi člani ekipe do 23 let Jan Avsenik, Denis Dragovič, Žiga Šenica in Miha Mazovec. Bili so drugi v spustu, tretji v dvobojevanju in tretji skupno. Za nas predvsem je bilo to neko presenečenje, ker nismo pričakovali takega rezultata, bolj smo se osredotočili na ekipe do 19 let. Kdor spremlja ta šport, ve, da se stražani praktično z vsakega tekmovanja vrnejo z medaljami okrog vratu. Zgledi pa vedno vlečejo. Ti fantje, ki so danes evropski prvaki, so recimo 2 leta nazaj na evropskem prvenstvu, ki smo ga organizirali v straži, pač sodelovali pri organizaciji, pomagali, bili so pa še premladi za veslat, ne. Takrat so pač občudovali svoje starejše vrstnike, ki so postali evropski prvaki. Neverjetna pa je tudi podpora okolja. Na tekmovanju jih vedno spremljajo navijači. Dejansko je to tisto, ki ti pomaga, da premagaš vse ovire in napore. Ne? To, da gre pač en avtobus ljudi za 3 dni v Bratislavo podpirati fante, to je, jaz mislim, nekaj največ, kar si lahko tako mi kot klub, kot sami fantje, kot veslači želijo. Če so se v prvi polovici leta osredotočili na mlajše, bodo zdaj v ospredju priprave na svetovno prvenstvo, ki jih s člansko ekipo čaka novembra v Argentini. In lahko so optimistični, saj večji del članske vrste sestavljajo fantje do 23 let, ki so na evropskem prvenstvu prehiteli praktično vse članske ekipe.